Glede drže lutke, sredinska vrvica, to je ta, ki drži glavo, naj bo nekoliko krajša od vrvice za roke. Če se zgodi, da so vrvice za roke predolge, oziroma enako dolge kot te za glavo, se bo zgodilo, da ne boste mogli premikati roke gor in dol. Zato si jo lahko po potrebi podaljšate, po domače povedano doštukate. Če je pa predolga, boste mogli pa roko spet gor dvigovati. Tako da si jo lahko skrajšate na poljubno dolžino, da vidite, kako premikate roko naprej, gor, pa dol, pa naprej, pa nazaj. Zdaj, zakaj se nam lutka premika gor in dol, oziroma v levo in desno, je zato, ker jo nisem upela še na tej strani. In če hočemo, da bo lutka stabilna, da nas bo po domače povedano ubogala, je treba kar nekaj vaje. Zdaj, za to lutko predlagam sledeče, da imate na sredincu leve roke takole zahakljano vrvico, ki bo pač v bistvu koordinirala lutko. Leva in desna roka, jih pa potem sproti premikate. Se pravi, če gremo takole, imamo napeto in potem spuščamo gor in dol. In vmes se lahko tudi preprime, imamo roke gor, pa potem jih spustimo dol. Pa vadimo lahko tudi gibanje, se pravi, da se premikamo z ene strani na drugo in pri tem preizkušamo, ali so roke dvignjene ali spuščene. Tako, to je nekaj o tem.